Dobar dan, lepo pozdravljeni tudi danes. Tokrat na redni novinarski konferenciji po 75. redni seji vlade. In sicer kot že najavljeno, danes pač na točko, ki se tiče migracij, ministrica za notranje zadeve, gospa Vesna Gerke Žnidar, tako da kar prosim, da ministrica informira. Izvolite. Hvala lepa za besedo. Lepo zdrav. Torej, če mogoče današnjo tiskovno konferenco začnemo s tem, da se narahlo oziroma na hitro dotaknemo aktualnega dogajanja. Torej, veste, da je Avstrija že v preteklih dneh napovedala zaostritev kriterijev za vstop migrantov. Tukaj moram poudariti, da mi smo o tem bili pravočasno obveščeni oziroma je nekako tudi ta ukrep oziroma ta napoved ukrepov strani avstrijske strani plod dnevnega usklajevanja tako med mano in ministrico za notranje zadeve, s katero sva v zadnjih dnevih v res intenzivnih kontaktih praktično dnevno in pa tudi zelo dobrega sodelovanja na operativnem nivoju med obema policijama v smeri skupnega ukrepanja slovenske in avstrijske vlade in tudi slovenske in avstrijske policije v prihodnjih obdobjih. Vse države, torej vključno za Slovenijo in Avstrijo, se strinjamo, da je pot v države Evropske unije potrebno omogočiti zgolj tistim migrantom, ki so dejansko upravičeni do mednarodne zaščite, čim prej pa je potrebno iz migracijskega toka izločiti tiste, ki se jih lahko identificira kot ekonomske migrante oziroma ki na kakršenkoli način zlorabljajo oziroma izkoriščajo migracijski tok, da bi prišli do ciljnih držav iz nekaterih drugih interesov, kot so študij, zaposlitev, prihod svojcem in podobno. S temi ukrepi se dejansko zmanjšuje obstoječi migracijski tok, sproščajo se kapacitete azilnih sistemov za tiste, ki dejansko potrebujejo mednarodno zaščito, ki potrebujejo pomoč, ki bežijo pred preganjanjem. Hkrati pa se tudi jasno da vedeti migrantom, ki niso upravičeni do mednarodne zaščite, da možnosti vstopa v Evropsko unijo ne bodo imeli. Le s takšnim pristopom se dejansko bomo lahko vse vpletene države uspele zmanjšati hude migracijske pritiske, katerih smo deležni od lanskega decembra. Kot je bilo tudi že napovedano, na današnji seji vlade smo v skladu z načrti, ki so bili sprejeti že januarja, razpravljali najprej o najnovejšem razvoju dogodkov, o aktivaciji nekaterih že sprejetih ukrepov oziroma tudi sprejeli dodatne ukrepe, ki dejansko dopolnjujejo že sprejete ukrepe. Ukrepi se dejansko delijo v tri temeljne sklope in sicer prvi sklop stopensko intenziviranje poostrenega nadzora zunanje šengenske meje, drug sklop aktivacija 37a člena zakona o obrambi in pa tretji sklop, ki zajema postopke z področja mednarodne zaščite oziroma sprejem seznama varnih držav. Če najprej pričnem z ukrepi, ki se nanašajo na prvi sklop, torej ki se nanašajo na stopensko intenziviranje poostrenega nadzora zunanje šengenske meje. Tukaj velja povedati, da se vstop bo dovolil le tujcem, ki izpolnjujejo formalne in dejanske pogoje za vstop. To pomeni, da se je vlada Republike Slovenije dejansko odločila o prenehanju tranzita migrantov, ki preko ozemlja Republike Slovenije potujejo in zahteva, da se še bolj dosledno izvajajo določila zakonika o šengenskih mejah. Policija bo tudi zavračala osebe, ki ne izpolnjujejo pogojev za vstop in niso zaprosile za mednarodno zaščito. Kot veste, vlada Republike Slovenije pri obvladovanju migracijskega toka v skladu z navodilom državnega zbora izvaja tudi sklep državnega zbora, ki nam je naložil, da moramo migracijski tok uravnavati oziroma obravnavati humanitarno. To bomo spoštovali tudi v bodoče, vendar pa bo prišlo do radikalnega oženja kriterijev za vstop v Republiko Slovenijo na podlagi 5. člena šengenskega zakonika. Naši varnostni organi so se dejansko že v soboto, torej že čez vikend, odzvali na zaostrovanja oziroma so pričeli z izvajanjem še bolj temeljitega in doslednega preverjanja namer in izvora tistih, ki želijo vstopiti v Republiko Slovenijo. O tem smo že poročali tudi na tiskovni konferenci, o tem je poročal državni sekretar, sicer na podlagi pogovorov, preverjanja dokumentov, pregledov baz podatkov, torej ali so zadetki v šengenskem informacijskem sistemu, v Europolovih bazah, preverjanjem osebnih podatkov držav
držav izvora, preverjanje državljanstva, intervjuje o ugotavljanjem jezikovnih specifik in pa dejansko ugotavljanje njihovih dejanskih namer glede nadaljnega potovanja, potem ali imajo registracijski list, ali zavaja varnostne organe in tako naprej. Slovenija bo kriterije v prihodnjih dneh poglobila z namenom, da se reducira število migrantov na migracijski poti in pa dejansko, da se omogoča mednarodna zaščita tistim, ki to dejansko potrebujejo. Obveščeni ste najverjetneje tudi, da je Avstrija že naznanila število migrantov, ki bi jih bila pripravljena sprejeti v okviru kvot. Slovenija bo oziroma je že določila dodatne poglobljene kriterije za obravnavo migracijskega toka. Ti se še bodo v nadaljevanju tega, kar je že čez vikend policija izvajala, dodatno operacionalizirali na nivoju policij, tako da bomo zasledovali tudi te kvote pri naših ukrepih, torej te kvote, ki jih je naznanila Avstrija, torej da bomo znotraj te kvote dejansko na podlagi kriterijih, ki smo jih mi določili in uskladili potem tudi z Avstrijo. Jaz sem tudi govorila z avstrijsko notranjo ministrico in na podlagi šengenskih kriterijev, da bomo nekako se gibali tudi znotraj teh kvot, ki jih je napovedala Republika Avstrija. Skratka, prvi nujni ukrepi, ki bodo sledili iz odločitve vlade, so nekako takole. Omejitev organiziranega prevoza migrantov, kar bo posledično pomenilo, da se lahko pričakuje, da bodo migranti prihajali individualno ali skupinsko na zeleno mejo in mejne prehode, bodi si neorganizirano ali organizirano. V tem trenutku na zeleni meji sicer ni večjih posebnosti, posameznike ali manjše skupine, ki nezakonito poskušajo prečkati mejo Republike Slovenije, policija obravnava po predvidenem postopku in jih tudi nastani v centru za tujce v Postojni. Kot že napovedano, dosledno se bodo zavračali vsi, ki ne izpolnjujejo pogojev na mejnih prehodih in izhajajo iz varnih izvornih držav. Vstop se bo dovolil samo osebam, ki izrazijo namero vložiti prošnjo za mednarodno zaščito v Sloveniji. Seveda, v primeru množično izraženih prošenj za mednarodno zaščito v Sloveniji pred sopom državo, se bo pa seveda tudi upoštevala okoliščina, da se tujci nahajajo v varni državi oziroma državi članici Evropske unije. Kot sem že nakazala na začetku, dovolitev vstopa iz humanitarnih razlogov, torej v skladu z 5. členom šengenskega zakonika se bo izvajal še vedno na individualni osnovi in pa zgolj v primeru državljanov tretjih držav, ki ne izhajajo iz varnih izvornih držav, katerih državljanstvo ni sporno in ki izkazujejo predhodno registracijo o potovanju na balkanski poti. V nadaljevanju je vlada tudi odločala o aktivaciji 37a člena zakona o obrambi. Verjamem, da vsi dobro vemo, kaj ta člen pravzaprav določa. Vlada bo predlagala državnemu zboru, da odloči, da pripadniki slovenske vojske lahko izvajajo ta nova izjemna pooblastila za določeno obdobje od 22. februarja naprej. Policija oziroma vojska bo torej pomagala policiji po širšem varovanju državne meje v skladu s tistimi pooblastili, ki so se iz spremembo zakona o obrambi podelili. Način izvajanja pooblastil bo podrobno določen oziroma je določen načrt delovanja, ki ga skupaj pripravita policija in slovenska vojska in z ukazom o implementaciji tega načrta. Vlada je v nadaljevanju tudi odločala o seznamu varnih izvornih držav. Tudi to je ena od pomembnih odločitev današnje seje vlade. Skladno z evropsko zakonodajo oziroma evropsko direktivo je dovoljeno, da nacionalna država, da se določi nacionalna označitev varnih izvornih držav. Država se skladu s kriteriji iz direktive šteje za varno izvorno državo takrat, kadar na podlagi pravnega položaja oziroma uporabe prava v okviru demokratičnega sistema in splošnih političnih okoliščin se lahko sklepa, da v teh državah ni na splošno oziroma redno nikakršnega preganjanja, mučanja, ogrožena življenja ljudi oziroma da nekako ni razmer, v katerih bi prihajalo do oboroženih spopadov. Vlada je tako na seznam postavila Albanijo, Alžirijo, Bangladeš, Bosno in Hercegovino, Črno goro, Egipt, Kosovo, Makedonijo, Maroko, Srbijo, Tunizijo in Turčijo.
Namen sprejema tega seznama varnih držav je v tem, da se bo Republiki Sloveniji omogočalo hitrejše odločanje v postopkih mednarodne zaščite, pri čemer pa je vsekakor potrebno poudariti, da samo dejstvo, da je država uvrščena na ta seznam, še ne pomeni, da pristojni organ ne bi obravnaval prošnje za mednarodno zaščito, ker namreč še vedno je odprta možnost, da se zaradi osebnih okoliščin določene osebe, ki pride v našo državo, vendar le ta država še vedno lahko iz utemeljenih razlogov smatra, da zanj ni varna in se potem tudi ta koncept varne države ne more uporabiti. Naj za konec omenim še širši kontekst, za katerega menim, da je tudi zelo pomemben v kontekstu vsega, kar se danes pogovarjamo, oziroma v kontekstu odločitev tudi vlade Republike Slovenije. Namreč že v pismu, ki ga je predsednik Evropske komisije pisal našemu predsedniku vlade kot odgovor na njegovo pobudo, da je potrebno pričeti stvari reševati intenzivneje v Makedoniji, je predsednik Evropske komisije poudaril tri zelo pomembne stvari in sicer, da cilj vseh mora biti, da se ponovno vzpostavijo takšne okoliščine, v katerih bo šengenski sistem ponovno polno delojoč, torej brez začasnih notranjih mejnih kontrol, da je potrebno učinkovito, hitro in sistematično vračati migrante, ki niso upravičeni do mednarodne zaščite, in pa da so države članice dolžne preprečevati tako imenovan asylum shopping, torej da smo dolžni zavrniti vstop tistim državljanom tretjih držav na zunanjih mejah, ki pri vstopu ne izpolnjujejo vstopnih pogojev in tudi ne želijo zaprositi za mednarodno zaščito, čeprav so to možnost imeli. Naši ukrepi gredo ravno v to smer. Z njimi želimo zajeziti migracijski tok, preprečiti, da bi Slovenija postala žep za migrante, hkrati pa seveda se omogoča tistim ljudem, ki pomoč dejansko potrebujejo, ki potrebujejo mednarodno zaščito, da jo tudi dobijo. Ti ukrepi so na nazadnje pomembni tudi z vidika nacionalne varnosti, saj z njimi ščitimo tako interese naših državljanov in državljank in pa hkrati tudi interese celotne Evropske unije. Zdaj, kar se tiče širšega konteksta, v tem trenutku nekako je jasno, da evropske rešitve še ni. Tudi vprašanje, kako hitro se bodo zadeve na tem področju premikale. Priča smo enostranskim ukrepom držav, ki pa v zadnjem času se poglabljajo v smeri bolj koordiniranega delovanja. Dokaz te koordinacije je tudi ravnanje Slovenije in Avstrije. Dejansko se koordiniramo, se usklajujemo. Tudi Avstrija je danes jasno povedala, da dobro sodeluje z Republiko Slovenijo. Jaz z ministrico izjemno dobro sodelujem in sva zelo intenzivnih kontaktih v teh dneh za to, da nekako skupaj pričnemo z koordiniranjem, izvajanjem ukrepov obeh držav. Tukaj je potrebno omeniti tudi to pobudo predsednika vlade, ki je naletela na zelo velik odziv in je za Slovenijo izjemnega pomena, ker namreč, vkolikor uspemo, da se na grško-makedonski meji zagotovi dodaten nadzor nad migracijskim tokom s ciljem omejitve ilegalnih migracij, seveda ob pogoju, da tudi druge države Makedoniji pomagajo, bo to tudi sprostilo pritisk na naše meje. Seveda pa to ne vpliva na dolžnost, kot sem že uvodoma povedala, Evropske unije, da dejansko pomaga tistim, ki dejansko bežijo iz vojnih območij. Vemo, kakšna je situacija v Siriji in tudi tam nekako ni videti rešitve, vsaj ne kratkoročno. Ima pa Slovenija suvereno pravico in dolžnost, da s pravočasnim odzivanjem na parcialne ukrepe sosednjih držav prepreči, da Slovenija postane žep, in v tem je pravzaprav namen vseh ukrepov, ki so danes bili sprejeti na vladi. Toliko na kratko z moje strani. Hvala ministrici za predstavitev današnjih odločitev. Preden vam dam vprašanja, vidim, da je Pop TV že prvi na vrsti. Naj povem, da bomo jutri organizirali tudi neformalni briefing, kjer vam bomo lahko pojasnjevali pač podrobne operativo oziroma odgovarjali na vaša podrobnejša vprašanja. Tako da prosim, vprašanja za ministrico. Anže Božič je bil prvi, izvolite. Anže Božič. Gospa ministrica, mene zanima aktivacija 37.
A člena, pravite, stvar operative je še in dogovora med vojsko in policijo. Detalji pa vendarle bi vas vseeno poprašal vsaj po nekih načelnih številkah, koliko vojakov pričakujete, torej, da bo sodelovalo na sami meji, kje bodo varovali samo recimo dele, ki so ograjeni že žičnato ograjo, ali tudi druge dele zelene meje, kjer zaenkrat še ni praktično ničesar. To me zanima. Ja, hvala za vprašanje. No, kot ste sami že povedali, dansko konkretna operacionalizacija bo na domeni policija, vojska, načrti so že izdelani, skratka, pravila so tudi usklajena, pravila delovanja slovenske vojske so usklajena med vojsko in policijo, seveda so prioritete najbolj izpostavljeni deli meje, je pa res, da pa je potrebno zagotoviti tudi varovanje začasnih tehničnih sredstev na meji, ker ne nazadnje, glede na to, da smo imeli v preteklosti tudi že določene negativne izkušnje za Republiko Hrvaško, se pričakuje večji pritisk na zeleno mejo in temu primerno se je potrebno tudi odzvati. To je tudi eden izmed razlogov, da je prišlo do strokovne ocene, da je potrebna prisotnost vojske oziroma da je potrebno aktivirati 37a člen, ki bo dodatno razbremenil policijo pri opravljanju nadzora državne meje. Razlogi za to so pa, mislim, da povsem jasni glede na širšo sliko, torej seveda države zaostrujejo pogoje za vstop, ciljne države na nek način že izvajajo ukrepe za omejitev vstopa migrantov, kar posledično bo povzročalo tudi pritiske na naši meji. Skratka je pa za nas izjemnega pomena predvsem to, kako se bo odzivala Republika Hrvaška. Torej, če bo Republika Hrvaška sodelovala in če bomo lahko v skladu z dogovori tudi vračali tiste, ki oziroma zavračali tiste, ki ne izpolnjujejo pogojev pri nas, potem težav ne bo, če pa bo prihajalo do zapletov, potem pa seveda bo situacija na meji težje obvladljiva in to je tudi eden izmed ukrepov, s katerim bomo lažje obvladovali migracijski tok. Hvala. Naslednji je Delo. Izvolite. Zoran Potič, Delo. To je bilo ravno moje vprašanje. Namreč izpostavljali ste izjemno dobro sodelovanje z Avstrijo. Pravite, vse je zdaj odvisno, kako bojo ti ukrepi, ki jih je vlada sprejela, ne? Je odvisno od Hrvaške. Kakšne pogovore imate, kakšne dogovore s Hrvaško stranjo in vsi ti ukrepi, ki ste jih sprejeli, v bistvu so učinkovitost njihova je odvisna od sodelovanja po tej liniji navzdol s Hrvaško. Skratka, kaj pričakujete s Hrvaške? Kakšno je to sodelovanje in kakšne ukrepe pričakujete z njihove strani? No, vidimo, so že zapleti na hrvaško-srbski meji, glede vračanja, zavračanja določenih skupin ljudi. Ne? No, kar se tiče Hrvaške, oziroma generalno gledano, je potrebno poudariti predvsem naslednje. Za uspešno obvladovanje migracijskega toka je dejansko potrebno sodelovanje vseh držav, torej ni odvisno samo od Hrvaške, ker tudi Hrvaška ima pred sabo nekoga, s katerim mora sodelovati in tako naprej. Za uspešno obvladovanje migracijskega toka je potrebno zagotoviti, da se tok upočasni, da se bistveno zmanjša, da se ukrepi koordinirajo, kar je izjemno uspešno na primeru Avstrije, s katero se dejansko usklajujemo, da se po drugi strani se morajo tudi okrepiti vsi tisti ukrepi, ki jih je potrebno izvesti na zunanjih mejah Evropske unije, ker nenazadnje to je predpogoj za delovanje šengenskega prostora. Hrvaška za nas je pomembna iz preprostega dejstva, ker tudi Hrvaška ima zunanjo mejo Evropske unije, kar pomeni, da k nam migranti v bistvu prihajajo kar čez dve zunanji meje Evropske unije in če te obe državi izvedeta vse tiste ukrepe, ki so v njihovi pristojnosti, seveda bo situacija na naši meji bistveno drugačna. Torej tudi Hrvaška mora opraviti svoje, kar pomeni in to dejansko tudi pričakujem od sestanka, ki ga bom imela v ponedeljek za hrvaškim ministrom za notranje zadeve in sicer, da Hrvaška dejansko prične uporabljati svoje recepcijske kapacitete in pa da preneha z politiko čimprejšnjega prehoda čez Hrvaško ozemlje, katere smo bili dejansko priča v preteklosti, ker namreč Hrvaška je dolžna izvajati šengenski zakonik na meji s Srbijo in tudi pravna služba sveta, to smo že večkrat poudarili, je povedala, da je Hrvaška dolžna izvajati šengenski zakonik in hkrati izvajati tudi vse tiste ukrepe, ki so potrebni
da delovanje šengenskega območja ni ogroženo. Če pogledamo na primer Republiko Makedonijo, to je dober primer države, ki dejansko konstruktivno deluje in ki tudi vlaga maksimalne napore v to, da obvladuje migracijski tok, kljub temu, da za razliko od Hrvaške ni država članica Evropske unije, ampak dejansko je njihovo uradno stališče tudi, da je celosten nadzor nad meji in obvladovanje migracijskega toka in preprečevanje nelegalnih prehodov meje njihova obveznost in da se dejansko s tem tudi dokazujejo kot bodoča država članica Evropske unije in tudi država članica šengenskega prostora, za kar i seveda grejo vsa priznanja. Tako da to bodo ključne izhodišča, ki jih bom izpostavila tudi v ponedeljek, ko se bova sestala z hrvaškim ministrom za notranje zadeve. Vsekakor pa od njih pričakujem evropsko sodelovanje, spoštovanje pravil Evropske unije, ker namreč sodelovanje z Republiko Slovenijo je ne nazadnje tudi v korist Republike Hrvaške, v njenem interesu, ker sicer bo tudi sama imela mnogo večje težave, kot bi jih lahko imela sicer. Hvala, na vrsti večer, čaka TV Slovenija in v zadju Gašper, Ljubaj in ja, Al Jazeera. Izvolite Aleš, večer. Večer. Gospa ministrica, Avstrija je napovedala, da bo v letošnjem letu zagotovila mednarodno zaščito za 37 tisoč ljudi. Obstaja podatek tudi za Slovenijo, koliko ljudi, prosilcev za azil, torej lahko naša država sprejme. In drugo, kar me zanima, ali ste danes tudi govorili na vladi, o morebitni kakšnem koli sodelovanju ali pa pomoči Makedoniji. Ja, hvala lepa za vprašanje. Torej, kar se tiče kvot, ki bi jih Avstrija naj uveljavljala glede prosilcev za mednarodno zaščito, tukaj še vedno velja, da Avstrija dejansko še preverja, ali je to sploh v skladu za zakonodajo. Po mojih informacijah, če se ne motim, bodo tudi nekje v mesecu marcu dokončno pridobili tudi pravno mnenje, ker ne nazadnje pravica do mednarodne zaščite je temeljna pravica begunskega prava in v tem trenutku ni na prvi pogled razvidna pravna podlaga, na podlagi katere bi Avstrija to sploh lahko omejevala, zato je tudi zaprosila za pravno mnenje, kar menim, da je tudi izjemnega pomena, ker Avstrija je v tej migrantski krizi prevzela eno veliko breme, prevzela je ogromno prosilcev za mednarodno zaščito, za kar seveda, kar je seveda zelo pozitivno z njene strani in tudi odgovorno pristopa bodočemu reševanju tega problema, tudi s tem, da bo to pravno mnenje zahtevala. Makedonija, to je pa seveda že glede na to inicijativo, ki jo je podal naš predsednik vlade, torej da je potreba okrepiti nadzor na meji med Makedonijo in Grčijo. To je konstantna tema, o kateri se ves čas pogovarjamo. Naši policisti so že prisotni, tudi v bodoče bomo pomagali Makedoniji na vse možne načine in pa tudi v kontaktu z ostalimi državami spodbujamo vse, da se čim prej odzovejo, ker mislim, da je to izjemnega pomena tudi za Slovenijo, da se zmanjša migracijski pritisk na naši meji. Izvolite, TV Slovenija. Saša Frenc, TV Slovenija. Eno vprašanje glede samega izvajanja določb 37. člena zakona o obrambi. Varuhinja za človekove pravice je napovedala to ustavno presojo, pa me zanima, če lahko to zaustavi samo izvajanje teh določb in še, če lahko poveste, prosim, če imate že okvirni podatek, koliko vojakov bo pomagalo slovenski policiji. No, kar se tiče presoje ustavnosti, tukaj težko v tem trenutku prejudiciram, kakšna bo dejansko končna odločitev. Dejstvo je, da je prisotnost vojske izjemnega pomena, glede na to, da migracijski tok ne popušča in v bodočih obdobjih, zlasti pa spomladi, če bodo te številke zrasle, je izjemnega pomena, da se na vse možne načine pomaga policiji, da se razbremeni, ker ne nazadnje policija je tudi po šengenskem zakoniku edina pristojna za nadzor državne meje in to bo dejansko prineslo k zmanjšanju pritiska na slovensko policijo. Drugo vprašanje je pa bilo. V tem trenutku pa žal tega podatka nimam, to bo usklajeno z ministrstvom za obrambo in pa seveda na operativnem nivoju med slovensko vojsko in policijo, so pa vsi načrti že pripravljeni in usklajeni. Hvala, naslednji, izvolite. Reuters TV. Kolega mi je že ukradil vprašanje glede varuhinje. Me pa še enkrat zanima, lahko poveste, katere so te varne države, mal prehitre bilo. Hvala. Samo malo.
še enkrat. Vlada na seznam varnih držav postavila Albanijo, Alžirijo, Bangladeš, Bosno in Hercegovino, Črnogoro, Egipt, Kosovo, Makedonijo, Maroko, Srbijo, Tunizijo in Turčijo. Hvala. Zadnji krok vprašanj. Imam Al Jazeero, imam Kanal A. Kratko. Pitaću na hrvatskom, nadam se da je u redu. Zanima me aktivacija članka 37. Ima li to veze sa štrajkom policije? Odnosno, jeste li se htjeli osigurati da štrajk ne ode u nekom smjeru nepoželjnom za vladu? Jeste li se htjeli osigurati da je dovoljan broj ljudi na granici? Hvala. Ne, aktivacija 37a člena nima popolnoma nobene zveze za policijsko stavko. Hvala. Izvolite, Kanala. Horišnji Kanala. Kolegica spomnila na policijsko stavko. Policisti pravijo, da je vlada prekinila pogajanja, zavrnila njihovo ponudbo, nekako da je vse to skupaj zastalo. Lahko razložite, zakaj je zastalo, kaj bo vlada zdaj storila, da bi se ta pogajanja nadaljevala. Pa mogoče za začetek samo to. Hvala. No, vlada dejansko ni prekinila pogajanj. Situacija v tem trenutku je takšna, da je skupni stavkovni odbor obeh policijskih sindikatov zadnji vladni predlog zavrnil in postavil nekako svoj približevalni predlog, ki v tistem trenutku je presegal finančni mandat, ki smo ga takrat imeli, zato smo seveda šli še enkrat na vlado, ki pa je tudi potem dejansko odločila, da zaradi omejenega finančnega okvirja dejansko dodatnih sredstev za pogajanja sindikati ni možno zagotoviti. Če se spomnimo, vlada oziroma vladna pogajalska skupina je imela mandat, da v pogajanjih oziroma v procesu pogajanj z policijskima sindikatoma ugotovi in odpravi ključne anomalije pri plačah policistov. To smo tudi ves čas v tem procesu počeli. Nikakor v procesu ni prihajalo do zastojev. Dejansko vse prekinitve, ki so bile zaradi tega, ker ta vlada je pravzaprav prva po zadnjih letih, ki je dejansko odgovorno pristopila. Torej, mi smo se pogajali v okviru realnega finančnega mandata z namenom, da zaključimo to zgodbo, torej da ne prelagamo obveznosti kot v preteklih letih in menim, da je pogajalska skupina svoje delo dobro opravila znotraj, v celoti znotraj tega zelo omejenega finančnega mandata in tudi po vsebini omejenega mandata, zlasti glede sprejemanja finančnih obveznosti. Zdaj, kar se tiče nadaljevanja tega postopka, lahko povem, da glede na to, da ta proces še traja, ne želim prejudicirati pogajalskih izhodišč. Kot že rečeno, mislim, da smo izjemno dobro opravili ta pogajalski proces, pravzaprav na obeh straneh. Našli smo določene rešitve, ki so v interesu policistov. Je pa res, da javnofinančni okvir v tem trenutku je omejen in to smo tudi večkrat na pogajanjih izpostavili. Treba je pa poudariti tudi nekaj, da iz teh stavkovnih sporazumov iz preteklih let nikjer ne izhaja zaveza vlade po linearnem zniževanju plač vsem policistom, tudi v nobenem procentu ni govora v teh stavkovnih sporazumih. Smo pa vložili maksimalne napore v to, da smo v teh mnogih krogih pogajanj, ki so trajali tudi po mnogo ur, podali več približevalnih predlogov, ki so usmerjeni v odpravo ključnih anomalij v policiji, kar v bistvu pomeni, da smo ugotavljali, katera delovna mesta v policiji so dejansko najbolj obremenjena, najbolj izpostavljena, najbolj podhranjena, torej najbolj podvrednotena. Zdaj, glede na to, da ne želim govoriti o konkretnih predlogih, lahko pa povem, da če bi sindikalna stran sprejela naš zadnji vladni predlog, bi upoštevaje, torej dogovor o ukrepih na področju stroškov dela in drugih ukrepov v javnem sektorju za leto 2016, policist, pri katerem bi te anomalije odpravljali in ki bi, oziroma tisti, ki bi napredoval s prvim skladu z dogovorom, dejansko na letni ravni prejel dodatno 13. plačo s stalnimi dodatki. Pri tem je pa treba tudi upoštevati, da v letu 2018, ko bo vzpostavljen višješolski sistem, se bo osnovna plača povišala še za dodatnih 12,3 odstotke, tako da
Če pogledamo celotno zgodbo, torej naša vladna pogajalska skupina je predstavila celovit predlog, torej upoštevaje dogovor o ukrepih na področju plač za leto 2016. Potem smo dali kar nekaj predlogov za odpravo plačnih anomalij. Ne nazadnje smo pripravili tudi zakon o organiziranosti in delu v policiji, ki bo bistveno izboljšal socialni in materialni položaj policistov. Če pogledamo samo dogovor o ukrepih na področju stroškov dela, dejansko se bodo sprostila napredovanja, na katerih, zaradi katerega je približno 75% zaposlenih v policiji s 5. januarjem prejelo više plače iz naslova napredovanja. Prav tako se izplačujejo više delovne uspešnosti policistom kot ostalim v javnem sektorju, povišan regres. Tudi s 1. septembrom začne veljati tako imenovana dekompresija. To je tudi del tega celovitega predloga, ki smo jih dali našim sindikatom. Po drugi strani moram pa tudi narediti eno širšo perspektivo, namreč tudi v proračunu smo uspeli zagotoviti marsikaj, tako da perspektiva policije v bodočih letih dejansko je bistveno boljša, kot je bila v preteklih letih. Če pogledamo proračun policije in seštejemo dodatna sredstva, ki smo jih pridobili že v preteklem letu, torej v letu 2015, in upoštevamo proračun za leti 2016 in 2017, dejansko smo policiji uspeli zagotoviti dodatnih 87 milijonov evrov. Letos načrtujemo tudi nakup večjih količin opreme, vozil. Izvedli bomo tudi nujne investicije, ki so predvidene v višini 35 milijonov evrov. Dejansko se v preteklih letih v policijo ni vlagalo in jaz lahko na tem mestu odkrito povem, da je meni za mojo ekipo dejansko uspelo narediti v enem letu za policijo več, kot se je za policijo storilo v preteklih letih. Seveda jaz razumem zahteve sindikatov, jaz sem ves čas govorila, da zahteve so legitimne in dejansko smo skozi ta proces pogajan pripravili zelo dobre predloge, ki izboljšujejo socialni in materialni položaj policistov. Tudi na kadrovskem področju smo v preteklem letu naredili velik korak naprej. Ta vlada je lani odobrila več kot 300 novih zaposlitev. 187 zaposlitev je šlo iz nedoločenega v določen čas. Letos bomo zaposlili 250 novih policistov. Prav tako bom predlagala, da se poveča kadrovski načrt za policijo, ker vemo, da je policija izjemno podhranjena zlasti na operativnem nivoju. Prav tako sem se že pogovarjala z ministrico za obrambo, da bova proučili možnosti skupnih sinergij med obema ministrstvoma, ki bodo dejansko povečali učinkovitost dela in tudi racionalizirali poslovanje. Skratka, kot vidite, gre za več sistemskih ukrepov, s katerimi, ki tvorijo celoto in ki sledijo našemu temeljnemu cilju, da celovito uredimo položaj policistkov in policist in pa da zagotovimo boljše pogoje za delo policije. Rezultati so že vidni in pa tudi še bodo vidni v drugi polovici letošnjega leta. Tako da, kar se tiče opremljanja in vsega tega, kar tudi na nek način je bil del stavkovnih zahtev, to je pravzaprav stalna naloga ministrstva in tudi policije in temu tudi sledimo in izvajamo že vse javne razpise, skratka, zadeve so v teku, ampak kot že rečeno, jaz razumem zahteve policije in nezadovoljstvo policistov in policist, ravno zato od prvega dne v bistvu vlagam maksimalne napore v doseganje zastavljenega cilja in menim, da rezultati so že tukaj. Skratka pa ne samo jaz, pravzaprav celotna vlada je že pokazala, da se zaveda pomena policije in s tem bomo nadaljevali tudi v bodoče. Je pa res, da javnofinančni okvir je omejen, saj je med drugim tudi namenjen za nemoteno delovanje države. Tako, hvala. Zdaj pa zadnje vprašanje, zelo kratko delo, ker bomo pač nadaljevali tudi na drugo temo. Izvolite, na kratko. Ja, lahko potrdite ali zavrnete, da je glede pri tem nesoglasju sindikatom v bistvu gre za nekih 13 milijonov razlik, oziroma vlada ponuje dodatnih 7, sindikat pa nekako predvideva 20 milijonov dodatnega denarja. In še eno vprašanje, namestitveni centri zelo burijo duhove v slovenskem prostoru, tudi v politiki, ne? Kako je s temi namestitvenimi centri, koliko jih bo, kje bojo namešteni, če bojo zaprosili za mednarodno zaščito v Sloveniji, kot so dejali prej, kakšni tukaj scenarij, načrt, koliko mest?
je predvidenih? To je bilo kar nekaj vprašanj, no? Ni bilo samo eno, ampak izvolite, ministrica. Ja, hvala. No, kar se tiče namestitvenih centrov, tukaj smo že, pojasnjevali zelo izdatno. Namreč, namestitveni centri so namenjeni obvladovanju migracijskega toka, medtem ko pa, vkolikor pride do večjega števila prosilcev za mednarodno zaščito, bomo pa aktivirali kontingentni načrt, kjer so pa predvidene kapacitete za obravnavo prosilcev za mednarodno zaščito, ker tukaj gre za dva različna standarda. Torej, eno je tranzit, torej to, kar dejansko smo bili večinoma priča v zadnjem času. Kontingentni načrt pa je že dalj časa pripravljen, torej že od lanskega leta, in te kapacitete se bodo aktivirale v skladu s kontingentnim načrtom. Še eno vprašanje sem jih postavili. No, vse pogajanja niso propadla. Pogajanja dejansko niso propadla. Treba se zavedati, da pogajalski proces je pač en kontinuiran proces, ki temelji na vzajemnem popuščanju. Mi smo uspeli že zbližati določena stališča, seveda je še določen razkorak med našim stališčem in stališčem policijskih sindikatov, vendar pa še enkrat je potrebno povedati, da stavkovni sporazum nikjer ne določa, da bi bilo potrebno linearno zvišati plače vsem policistom, prav tako nikjer ni določen procent, za koliko bi se naj vlade v preteklih letih zvišale, da se policistom zvišajo plače. Zato smo ravno skozi ta proces iskali in našli tudi veliko anomalij, ker to je dejansko naš mandat. Vlada nas je pooblastila, da se pogajamo o odpravi ključnih anomalij pri plačah. Menim, da smo dobro opravili svoje delo, ker te anomalije, ki smo jih identificirali z našimi predlogi, dejansko prinašajo, da bo položaj teh policistov, ki so zajeti v teh anomalijah, bistveno boljši. Seveda pa je omejitev v finančnem mandatu, torej v finančnem okvirju, ker javno-finančni okvir je omejen, zato smo tudi šli na vlado po ponovni mandat in tega nismo dobili, tako da v tem trenutku iščemo načine, da bi morda znotraj teh obstoječih finančnih parametrov poiskali morda kakšno drugo možnost. Tudi sem oba sindikata pozvala, da morda dajo svoje predloge, da se obrnemo znotraj tega, kar imamo na voljo, vendar pa mislim, da smo pripravili zelo dobre predloge. Tako, kot rečeno, to temo bi zdaj zaključili. Na temo obladovanja. Za nastanitvene centre, ne, ki danes je poslanec SDS objavil 7 lokacij po državi, Debeli ptič, Vrhnika, Logatec, Šenčur, Celjska stara šola, Črni les, tudi, ali lahko potrdite te lokacije, ali te lokacije, katerekoli že so, še niso dokončno potrjene, samo zato, ker prebivalce krajane to zelo zanima. Ja, tako, sklicuje se pa na policijski. No, težko vam karkoli potrdim, zato ker v vseh teh lokacijah, ki ste jih našteli, dejansko se mešajo nastanitvene spremne kapacitete in pa kapacitete po kontingentnem načrtu, ki se šele bo aktiviral, tako da bomo v prihodnih dnevih seveda javnost obveščali o vseh odločitvah. Kot veste, tudi zelo dobro sodelujemo z lokalnimi skupnostmi, jih obveščamo, tako da nobenih presenečenj ne bo. Tako, hvala lepa za res ministrici na to točko. Kot rečeno, več o tej temi, na temo obvladovanja migracijskih tokov, jutri na neformalnem briefingu, tako da vsa vaša vprašanja bodo odgovorjena. Hvala lepa ministrici. Zdaj pa nadaljujemo na drugo temo. Poleg številnih odločitev vlade, o katerih boste informirani v sporočilu za javnost, so se člani vlade danes informirali tudi v zvezi tožbe naše države na naloženo kazen Evropske komisije zaradi načina zapiranja tovarne sladkorja Ormož, in na to temo sta pred vami dva pristojna ministra, in sicer pristojni minister za pravosodje, gospod Goran Klemenčič, in pristojni minister za kmetijstvo, gospod Dejan Židan, tako da prosim kar k besedi. Izvolite. Hvala lepa. Ozadje poznate, zato bom poskušal biti kratek, takoj ko smo pridobili informacijo o zamujenem roku za vložitev ničnostne tožbe v primeru tovarne sladkorja Ormož. Smo na ministrstvu za pravosodje skladno s svojimi pooblastili opravili pregled dela državnega pravobranilstva v tej zadevi. Nastalo je poročilo, ki je sestavljeno iz ugotovitev, ki so vsebovale
pregled celotnega spisa v tej zadevi, pridobili smo pojasnila državnega pravobranilca, ki je v tej zadevi delal, gospoda Lucijana Bembiča, in pa odzivno poročilo generalnega državnega pravobranilca. To poročilo je informacija javnega značaja in bo v celoti tudi dostopno na spletnih straneh Ministrstva za pravosodje. Zato ne bom zdaj šel v kronologijo in posamezne pravne detajle. Končna ugotovitev je bila, da čeprav je dejstvo, da je v samem komuniciranju med državnim pravobranilcem, ki je zadevo vodil, in drugimi deležniki v tej zadevi bilo nekaj, bomo rekli, šumov ali napak, pa je nesporno dejstvo, da državni pravobranilec kot odvetnik države v tej zadevi je dolžan skrbeti za procesne roke, kljub temu, da sicer deluje po usmeritvah in navodilih drugih organov, ki jih zastopa. Ugotovitev ministrstva je, da je državni pravobranilec v tej zadevi moral in mogel vedeti, kakšni so ustrezni procesni roki, da bi bila tožba vložena pravočasno. Na podlagi tega poročila sem danes zjutraj disciplinskemu tožilcu državnega pravobranilstva podal zahtevo za disciplinski postopek zoper pristojnega državnega pravobranilca. Moram poudariti, da državno pravobranilstvo seveda ni organ v sestavi ministrstva, ampak je samostojen pravosodni organ in da so državni pravobranilci samostojni pravosodni funkcionari. Kljub temu pričakujem, da bo ta disciplinski postopek stekel, njegovih rezultatov pa ne morem prejudicirati. Lahko pa v končni fazi privedejo tudi do razrešitve s funkcije. Kot mogoče opombo bi dodal še to, da v 18 letih obstoja državnega pravobranilstva je to šele drugi disciplinski postopek, ki se je kadarkoli vodil na državnem pravobranilstvu, kar samo po sebi mogoče kaže na to, da so reforme, ki smo si jih letos v vladi na ministrstvu zadali pri reformiranju in prestrukturiranju državnega pravobranilstva v državno odvetništvo, potrebne in smiselne. Na koncu bi želel biti pa tudi povsem jasen in pošten do državnega pravobranilca v tej zadevi, ki je po našem mnenju ravnal nevestno in malomarno. Ni pošteno reči, da bo zdaj, nesporno je, da je prišlo do napake pri vložitvi tožbe. In zato verjamemo, da kot rečeno je disciplinski postopek na mestu. Ne more pa državno pravobranilstvo prevzeti odgovornosti za zgodbo, ki ima dolg rep za nazaj. In ta zgodba je tovarna sladkorja Ormož, pri kateri je sodelovalo veliko ljudi, uradnikov in politikov mnogo let nazaj. Je pa prav, da se tudi na področju pravosodja začne tovrstna odgovornost uveljavljati. Hvala lepa. Tako, hvala ministru Klemenčiču, zdaj pa prosim ministra Židana, nekaj stočnic je bilo že danih, tako da lahko nadaljujete, izvolite. Hvala gospa, spoštovane gospe, spoštovani gospodje, lep pozdrav tudi v mojem imenu. Prav podobno, kakor minister Goran Klemenčič, sem tudi jaz odredil v skladu s svojimi pristojnostmi nadzor nad delovanjem Agencije za kmetijske trge in razvoj podeželja 4.2. in sem 11.2. tudi dobil poročilo posebne komisije. To poročilo bo takoj po tej tiskovni konferenci vam tudi poslano, pa tudi objavljeno na spletni strani. Na podlagi poročila sem zaprosil tudi za odziv agencije, vodstva agencije, in ga tudi dobil, tudi to bo objavljeno in rezultat tega dela so danes podpisani 4 sklepi o uvedbi disciplinskih postopkov zaradi teže disciplinske kršitve v zadevi. Zamena tožba pri tovarni sladkorja Ormož, te sklepe je podpisal generalni direktor agencije. Tisto, kar moram tukaj podariti, je naslednje. Agencija nekatera upravila, ki so primarna, je upravila korektno. Agencija je prepričala tako mene kot kmetijskega ministra, kakor slovensko vlado, da je smiselno, da gremo v tožbo proti Evropski uniji na Evropskem sodišču, zato, ker je pravni red na področju
zapiranja tovrstne proizvodnje bil v letu 2007-2008 nejasen. Tudi verjetno zaradi tega je bilo izrečenih kazni več v skupni vrednosti 200 milijonov, to pomeni državi Italiji, Sloveniji, Mađarski in Franciji. In to je mogoče osnova, da kadar je pravni red nejasen, da sodišča zniža odmero kazni. Kako se bodo postopki končali za na primeru Francije, Mađarske in Italije, bomo še videli, ker ti so vložili tožbo, njihova tožba ni bila zavrnjena. To je prva stvar. Druga stvar, Agencija za kmetijske trge je pravočasno pripravila osnutek tožbe, ki je bil poslan na pravobranilstvo neformalno po elektronski pošti 20. in formalno še 23. kar bi omogočalo pravočasno vložitev tožbe in tudi popravke za strani pravobranilstva so bili minimalni. Kar se tiče ostalih ugotovitev, pa nekatere stvari so bile narejene tudi napačno. Napačno je na sami agenciji bila knjižena obvestilo iz Evropske unije, po drugi strani tudi pri izračunavanju informativnih rokov. To so informativni roki, ki se uporabljajo, ki nakazujejo, v kakem času je potrebno posamezna opravila upravljati. Ti informativni roki so bili tudi na agenciji izračunani napačno, ob tem pa moram poudariti, da to niso procesni roki. Ti roki ne določajo. Procesne roke določa advokat, ki je v tem primeru bilo pravobranilstvo. In na podlagi tega je pa prav, da se v bistvu zoper štiri odgovorne osebe pač uvede disciplinski postopek zaradi suma težje disciplinske kršitve. Še nekaj bi rad poudaril, v prejšnjih dneh smo dobivali na ministrstvo relativno mnogo vprašanj, koliko korekcij je bilo v zadnjem skoraj desetletju izrečenih. Podatek je jasen, v Sloveniji je bilo od 10 milijard evrov izrečenih korekcij za strani Evropske komisije, vsem evropskim državam je bilo izrečeno 28 milijonov evrov korekcij. Po deležu korekcij, delež korekcij predstavlja 1,5%, kar je manj kot delež korekcij v poprečni evropski državi, kjer je 1,8, večji delež korekcij kot mi imajo recimo Nizozemska, Ciper, Italija, Francija, Velika Britanija, v skupini 1 do 1,5 pa je poleg nas še Španija, Danska, Švedska in recimo Luksemburg. To ne govori o tem, da je to sprejemljivo. Korekcije je treba preprečevati in na tem področju mislim, da imamo marsikaj za pokazati. Saj kot zanimivost bi vam rad povedal, kdaj pa so, iz katerega obdobja so pa te korekcije. Največ korekcije, zelo dosti korekcije iz obdobja 2004-2005. Takrat smo dobili korekcijo vrednosti 1,5 milijona evrov zaradi premije na površino. Iz istega obdobja 2004-2005 smo dobili korekcijo skoraj vrednosti 4 milijone zaradi premije na govedo in drobnico in podobno obdobje še korekcija zaradi okoljskih ukrepov vrednosti 2,3 milijona. Naslednja večja korekcija, ki smo jo v Slovenijo dobili, je bila korekcija za obdobje 2006-2008, ki smo jo dobili zaradi pomoči površin, po pomoči na površine v letu in to teh 8 milijonov 90 tisoč evrov smo tudi morali plačati in potem še korekcija za obdobje 2005-2009 v vrednosti 2,1 milijon evrov. Za obdobje 2007-2010 pa je pač korekcija, o kateri govorimo danes, to je 8,7 milijona evrov zaradi prestrukturiranja industrije sladkorja v letih. V zadnjih letih dobivamo bistveno nižje korekcije, tudi moram reči, da tudi imamo prve uspehe za tožbami, vendar to ne upravičuje. Kadar se gre za zamuditev procesnih rokov, vedno obstaja odgovorna oseba in jaz sem povsem prepričan, da za postopki, ki jih vodima z gospodom ministrom Goranom Klemenčičem, bomo tokrat prišli do odgovorne osebe in dokaznovanja odgovorne osebe. Hvala. Imamo že prvo vprašanje, drugo vprašanje. Izvolite. Ja, torej našli smo krivca pri epilogu same zgodbe, torej napovedali ste disciplinske postopke tako na državnem pravobranilstvu kot torej na sami agenciji. Mene po prvi vrsti, torej kot je minister sam za pravosodje že omenil, zanima, torej boste skušali poiskati torej tudi krivce pri začetni zgodbi. Torej začetna zgodba se začne pri letu 2008, ko je dejstvo, torej da smo načrt prestrukturiranja tovarne sladkorja Ormož spremenilo ga je ministrstvo oziroma je dalo zeleno luč temu, o tem pa ni torej seznanilo
Bruslja oziroma Evropske komisije. Torej, v prvi vrsti me to zanima in seveda, kaj lahko, kakšen bo epilog na tem področju. Boste torej tudi tukaj zahtevali izreden nadzor, torej kako se boste lotili tega? Moram povedati, da nekatere zadeve sem že zahteval tudi v preteklosti, že septembra 2011, ko je kazalo, da se nam zgodba za tovarno sladkorja Ormož zapleta in so bile nejasne informacije, sem zaprosil dve slovenski inštituciji, ki imata posebna znanja za revizijo. Zaprosil sem Računsko sodišče Republike Slovenije za uvedbo revizije oziroma pregleda postopka zapiranja tovarne sladkorja Ormož in sem dobil odgovor, da so samostojen organ, da imajo mnogo dele, da se samostojno odločajo, katere stvari bodo revidirali. Prav tako sem septembra 2011 zaprosil Urad Republike Slovenije za nadzor proračuna, ki je v sklopu Ministrstva za finance so pogledali dokumentacijo in so se proglasili za nepristojnega, ker bi naj tukaj šlo za evropski denar, so pa pristojni za slovenski denar in potem sem tudi v začetku leta 2015 sam odredil nadzor celotnega postopka, poročilo je dolgo 60 strani, sam pregled je trajal skoraj 5 mesecev. To poročilo ni ugotovilo odgovorne osebe, ampak je zaključek, če ga v bistvu malo poenostavim, da je šlo za izrazito nejasen pravni red in da tudi, če so bile odgovorne osebe, ki jih pa ne najdejo, so že zastaralni roki za učinkovito ukrepanje potekle. Hvala, TV Slovenija je naslednja. Tudi na agenciji za kmetijske trge so jasno povedali, torej že v štartu je bilo dogovorjeno, da Evropa, torej da se Slovenija odloči, ali gre v celovito razgradnjo oziroma prestrukturiranje ali delno. V tem primeru, torej, če gre za celotno, dobimo 34 milijonov, če gre za delno, dobimo 22,5 milijona evrov. Torej, če naredimo spremembo načrta, torej je povsem jasno in logično, da ne gre več za celotno razgradnjo, ampak za delno. Torej, da gre za napačno tolmačenje, torej ta argument in ta izgovor ne pije vode, torej pri nobenem državljanu. Jaz vam predlagam, da pogledate to poročilo, tudi to poročilo je seveda javno, ker je bilo odrejeno in ga lahko dostavimo. Težko upravičujem dela svojih predhodnikov, takrat ni bilo mene, tudi nekaterih mojih predhodnikov takrat ni bilo. Dejstvo pa je, da če v prvem programu za prestrukturiranje bilo nejasno napisano, ali so lahko silosi ostanejo ali ne ostanejo, je potem za spremembo programa bilo pa zelo jasno napisano, da lahko silosi ostanejo, torej da jih ni potrebno porušiti. In to je bil potem tudi razlog, da se Evropska komisija kasneje postavila na stališče, da bi pa morala država odstraniti tudi tole. Čeprav v programu je pa bilo napisano, torej pri spremembi programa, da lahko ostanejo. Ni takšno napako naredila samo Slovenija, naredile so jo še tri druge države. Jaz vem, da to sedaj ne more biti opravičilo za nazaj, tudi sam ne želim opravičevati svojih predhodnikov. Pravim pa, da poročilo, ki vam je dostopno in je bil izveden nadzor za strani ministrstva, ni odkrilo oziroma ni dalo podlage za kakršnokoli ukrepanje. Sam sem zaprosil tudi Računsko sodišče, ki se ni odzvalo, ker imajo nekatere kompetence, ki jih mogoče samo ministrstvo nima pri pregledu posameznih dejanj v preteklosti. Zaprosil sem tudi že leta 2011 pristojno nadzorno službo Ministrstva za finance, ki se je proglasila za nepristojno. In to je to. Izvolite, TV Slovenija je naslednja, kar izvolite. Če dobimo še kakršnikoli v bistvu dodatni argument, lahko kjerkoli še kaj ukrepamo, bi jaz to sveda želel narediti, ampak pravim, tri stvari smo sedaj že izkoristili, rezultat je takšen, da za leto 2007-2008 v tem trenutku ne moremo s prstom pokazati in sankcionirati odgovornih. Gospod minister Židan, Saša Krajnc, TV Slovenija, če sem vas prav razumel, boste tudi na agenciji uvedli disciplinske postopke, proti koliko osebam, proti komu in kakšne so lahko posledice teh disciplinskih postopkov? So že uvedene, danes so bili sklepi podpisani, to so disciplinski postopki proti štirim osebam, katerih imena oziroma funkcije v tem trenutku ne morem povedati, sam sicer sem obveščen zato, ker še vsem sklep ni bil izdan in po pravilih tudi upravnega postopka verjetno morajo ljudje videti, da so dobili sklep. Gre za iskanje težje disciplinske kršitve, to so različne možne potem sankcije, vkolikor se ugotovi in pričakujem, da bo to tudi tako narejeno. Kakšen je lahko sklep, kako izgubijo službo? Tudi.
Tako, če ni več vprašanj. Zelo kratko, lahko torej še vi poveste, torej dejali ste v svoji izjavi, torej, da ne more samo državno pravobranilstvo nositi celotne teže, torej za glavnega krivca, torej kaj vi ocenjujete, torej je mogoče torej poiskati krivca še v zgodovini, kot ste sami omenili, torej primer ima zelo dolgo brado. K temu, kar je že kolega minister Židan povedal, nimam kaj veliko dodati. S tem primerom smo na pravosodju seznanjeni samo, vkolikor smo bili za njega soodgovorni, oziroma po naši nadzorni funkciji do ministra, do državnega pravobranilstva. Ne morem vam zdaj reči, to je obstajajo še kakšne pravne možnosti za ugotavljanje krivcev iz 2008. Tega primera ne poznam v dovolj podrobnosti. Tako, hvala lepa, zaključujem današnjo novinarsko in vam želim lep večer. Hvala, nasvidenje. Ja, nasvidenje.